Bog živi v slovenski svet, bratev vse, kar nas je, sinov sloviče matere. Bratev vse, kar nas je, sinov sloviče matere. Sloviče matere. Živi nam si narodi, ki krepeni dočakat dan, da podr sonce hodi, prepili sveta bo pregnan. Da rojak prost bo vsak, ne vrak le sosed bo mejak. Da rojak prost bo vsak, ne vrak le sosed bo, ne vrak le sosed bo mejak. Lepo pozdravljeni v imenu ženskega odbora Slovenske demokratske stranke, v okviru katerega organiziramo današnji večer. Na predvečer ustanovitve Demosa, hvala lepa najprej Martini za tale prijazen uvod. Martina je naša predsednica ženskega odbora v Krškem. Dragi zbrani, 4. decembra 1989 je bil ustanovljen Demos, demokratična opozicija Slovenije. To je bila koalicija demokratično izvoljenih strank, ki so nastale v letih 1989-90 in se leta 1990 združile. Slovenska demokratična zveza, Socialdemokratska zveza Slovenije, Slovenski krščanski demokrati, Slovenska kmečka zveza, Slovenska obrtniška stranka in Zeleni Slovenije. Verjetno najpomembnejši interes, ki je to politično, ideološko in socialno dokaj različne politične stranke združil v koalicijo, je bil sprememba političnega sistema. Kot ustanovitelji so bili podpisani Andrej Magajna, Rajko Pernat, Dušan Plut, Marjan Podobnik, Jože Pučnik, Dimitrij Rupel, Ivan Oman, Katja Boh, Hubert Požarnik, Leo Šešerko in Lojzo Peterle. Na prvih večstrankarskih volitvah po letu 1945, 8. aprila 1990, so stranke združene v koalicijo Demos 54,8% glasov dosegle zmago nad strankami, ki so nastale iz političnih organizacij prejšnjega političnega sistema. Zvezo komunistov Slovenije, Stranko demokratične prenove, ki je januarja 1990 izstopila iz Zveze komunistov Jugoslavije. Liberalno-demokratsko stranko, prej ZSMS, Zvezo socialistične mladine Slovenije, ki je dobila 15% glasov, in Socialistično stranko Slovenije, prej SZDL, Socialistična zveza delovnega ljudstva, ki je dobila 5% glasov voljivcev. Na današnjem klubskem večeru bosta sodelovali doktorica Andreja Valič-Zver, avtorica knjige o Demosu, in upokojena odvetnica, nekdanja poslanka Demosa, gospa Nada Bolcar. Najprej vabim doktorico Andrejo Valič-Zver, da osvetli tisti čas in pomen Demosa v njem. Hvala lepa za ta uvod, Alenka, in hvala lepa za vabilo, da lahko tukaj le pred vami, drage gospe, gospodje, drage prijateljice, govorim o tem tako pomembnem obdobju slovenske zgodovine. Še posebej lepo pozdravljam gospod Bolcarjevo, ki bo kasneje osrednja gostja, se bo pogovarjala z gospod Jerajevo. Jaz pa na kratko, res na kratko, ker o tem bi lahko ure in ure govorila, predstavim mogoče bolj vlogo in pomen Demosa in pa nekaj bistvenih zgodovinskih dejstev, ki k temu sodijo.
Kot je dejala gospa Jerajeva, moja knjiga o Demosu, mislim, da je zaenkrat edina knjiga na to temo v slovenskem prostoru. Kolikor vem, tudi na lokalnem nivoju ne obstajajo neki zborniki, ki bi prinašali neke pomembne informacije v tistem pomembnem času, razen v Kamniku, kjer je društvo Demos na Kamniškem leta 2010 izdalo en zelo zajeten in zelo pomemben zbornik. In jaz vedno, ko govorim o Demosu, pravim ljudem, dajte pisati. Lepo vas prosim, dajte zapisati svoje spomine, ker enostavno tega ni. Bom malo grda, pa bom rekla, da večina borcev je pisala cele romane, tudi če so se borili mogoče par dni, ali pa še to ne, o tako imenovanem narodno-osvobodilnem boju. Medtem ko, pogledajte, 25 let in več je minilo od Demosa, pa kar nimamo točnih zgodovinskih opisov tistega, kar se je v resnici na terenu dogajalo. Sej vemo tiste pomembne prelomnice, kot so prej z gospod govorili Polče, plebiscit, ne vem, Majniška deklaracija, nastajanje Demosa, v grobih obrisih poznamo, ampak tudi tega ne dovolj. Niti so ugotavljale seveda, da enostavno Demos ni pisal zapisnikov. To je zanimivo. Imamo zelo redke zapisnike, ki jih je zbral lepo v svoji diplomski nalogi glavni urednik Demokracije, Metod Berlec, ampak ostalih zapisnikov pa ni. Ampak veste, zakaj jih tudi ni? Ker so se ljudje bali. Ljudje so se bali pisati. Kaj bi se lahko zgodilo? Sej Demosova zmaga na volitvah še zdaleč ni bila samoumevna. Še zdaleč ne, ravno obratno. Bila je velikansko presenečenje. In tudi z tega stališča moramo zadeve pogledati. Tako da jaz trdim, da, kot sem napisala, tukaj je naslov, je bil Demos motor, glavni akter slovenske demokratizacije in osamosvojitve. To ni bila partija, to ni bila Zveza socialistične mladine, to niso bili sindikati, to ni bila Zveza borcev, to niso bili takratni mediji, ampak je bil to Demos, skratka vse stranke, ljudje, ki so v teh zvezah, gibanjih, ki še niso smeli biti stranke, ker pač strankarskega sistema pri nas ni smelo biti, to je bil enostrankarski sistem. Ti ljudje s svojo silno energijo, svojo silno željo po spremembah, po demokratizaciji, po osamosvojitvi Slovenije, so pravzaprav dosegli ta dva najpomembnejša Demosova cilja. In jaz tudi pravim, da je bil Demos najuspešnejša koalicija do sedaj v slovenski zgodovini. Tako različni ljudje, to bo gospa kaj več o tem povedala, s tako, bom rekla, različnim pedigrejem, s tako različnimi, konec koncev tudi težnjami, hotenji. In da so lahko in so zmogli toliko političnega konsenza, da so uspeli zmagati na volitvah, vzpostaviti vse tiste najpomembnejše institucije, kot recimo pravi parlament, večstrankarski sistem in tako naprej, ki so torej lastnost demokracije, ki so akteri demokracije, in pa da so zmogli tudi toliko političnega poguma, korajže, bom rekla, da je pravi mali čudež, da je Slovenija samostojna država, po zaslugi Demosa. Tukaj je bilo veliko dejavnikov, ki so tudi vplivali na te procese, ampak jaz še enkrat poudarjam, trdim, da glavni akter je bil pa ravno Demos. Mogoče, če na hitro res gremo malo skozi tiste najpomembnejše mejnike, se malo spomnimo, kako je bilo v Jugoslaviji v začetku 80-ih in pa potem v 80-ih. Že prej seveda je bila velika kriza, ki se je potem po smrti Tita samo še zaostrila, politična, socialna, gospodarska, nacionalna. Takole so ljudje stali v vrstah. Takele prizore danes lahko v Venezueli, recimo, gledamo. No, ja, tako je bilo fajn, ja. Naša mladina misli, kako je bilo fajn, ne. Dejstvo je, da se je civilna družba v 80-ih letih zelo okrepila in to do take mere, ko sem jaz delala primerjave z ostalimi državami nekdanjega, bom rekla, komunističnega bloka, lahko rečem, da nikjer
ne na Poljskem, ne na Češkem, ne kje drugje, ni bilo tako žive, tako živahne civilne družbe kot ravno v Sloveniji. In jaz sem se potem v tej knjigi tudi spraševala, zakaj. In grem zelo daleč nazaj v zgodovino, mogoče se vam bo to zdelo, bom rekla, malo pretirano, ampak jaz verjamem, da Slovenci imamo en demokratičen refleks v sebi, ki ga konec koncev izkazujemo že v času Karantanije, pa Noriškega kraljestva, pa se bo zdaj spet kakšen zgodovinar smejal, a ne? Ampak enostavno, bom rekla, naši zgodovinari premalo poznajo te zadeve in potem enostavno odmahnejo z roko in rečejo, to ni nič. Ampak jaz pa pravim, to ni nič, ne? Dajmo debatirati o tem, kako smo bili ljudje naseljeni na tem območju, recimo v času, bom rekla, Noriškega kraljestva, pa potem Karantanije in tako naprej, demokratični, a ne? Kakšne demokratične postopke smo imeli pri izbiranju svojih vladarjev in tako naprej. Tako se lahko pogovarjamo, a ne? Samo če nimaš znanja, se pač ne moreš pogovarjati. Bom šla v leto 87 zelo na hitro, takrat se je marsikaj dogajalo, številne prelomnice. Ljudje so hoteli spremembe. Ne samo zato, ker se je evropsko okolje spreminjalo, ker je Sovjetska zveza propadala, ker je Varšavski pakt propadal, ker je železna zavesa pokala, ampak tudi zato, ker so znotraj Jugoslavije bile razmere tako slabe, da se je enostavno mnogim ljudem zdelo, da zdaj pa res ni več česa izgubiti in zato so bili tudi zelo pogumni. Ne vsi. Tukaj ne moramo govoriti o enotnosti, ne? Ampak nekateri so bili pa zelo pogumni. In te zelo pogumne je seveda tudi UDBA, oziroma takrat se je imenovala služba državnosti, sledila in prisluškovala, gledala njihove pisanske pošiljke in tako naprej. Ne? O tem zdaj precej magister Omerza piše, ne, o teh zadevah. Takrat so se pripravljale spremembe ustave v smeri večje centralizacije. In ljudi je to zelo zdražilo. To ljudsko energijo, bi jaz rekla, so nekako uspeli zaznati v Slovenskem pisateljskem društvu, ki ga je takrat vodil Rudi Šeligo, pa tudi v drugih organizacijah civilne družbe in so pripravili tako imenovano pisateljsko ustavo, ki je že šla v smeri samostojne Slovenije, ki je bila že zelo pogumna. Začelo je vreti na, bom rekla, področju, ki ga je imela in ga je partija hotela imeti popolnoma v svojih kremplih. To je bilo področje delavcev, delavskega razreda, so rekli takrat, ne. In to je bilo področje, ki ga partija seveda za nobeno ceno ni hotela spustiti z rok. In spomnimo se štrajka v Litostroju, nastajanja prvih delavskih sindikatov pod vodstvom Franceta Tomšiča, v katerega dvorani smo zdaj, ne. In pa nastajanja socialdemokratske zveze na čelu z najprej Tomšičem, potem pa Pučnikom. To je bilo področje, ki je bilo seveda, bom rekla, najbolj nevarno pravzaprav. Spomnimo se nastanka Kmečke zveze. Kmetje so bili jasno po drugi svetovni vojni sloj, ki je bil najbolj nevaren, ne, partijski avantgardi, zato ga je bilo treba popolnoma ruinirati. No in ko se kmetje dvignejo, seveda se dvignejo zares. Partija je vse skozi opozarjala, da ne bo oblasti delila z nikomer. To je bilo, če gledate medije iz takratnih časov, to iz vseh člankov grmi, dobesedno grmi. Proces proti četverici, o tem bi lahko seveda ure in ure spet govorili, ampak to je bil pa nekakšen, bom rekla, lakmusov papir. Partija je želela s tem uničiti liberalizacijo oziroma vsa ta, bom rekla, vrenja slovensko pomlad, s tem procesom, z aretacijami in tako naprej. Dosegla je pa ravno obratno. Dosegla je to, da se je, bom rekla, ta pogumna civilna družba v Sloveniji zbudila in pokazala partiji, da se z njo ne gre hecati. No, ampak partija je še vedno želela obvladovati vse in spomnimo se, en tak sprožilec tistih dogodkov v letu 1989 je bila uvedba izrednega stanja na Kosovu, tja so poslali vojsko, Slovenci pa proti temu zelo odločno protestirajo. Zborovanja, peticije, podpisovanje in tako naprej. Alenka je že omenila nastajanje novih zvez, gibanj in tako dalje. Torej, vsa ta nova energija se nekako potem, bom rekla,
udejanji v začetku maja leta 1989, ko je bila prebrana znamenita Majniška deklaracija. Dve točki sta najpomembnejši. Parlamentarna demokracija in pa ustanovitev samostojne slovenske države. Partija čez nekaj tednov odgovori za svojo temeljno listino, v kateri je še vedno poudarjena skupna jugoslovanska država in pa samoupravni socializem. In to je tista ločnica, po kateri se pravzaprav slovenska, bom rekla, politično polje še danes loči. Na eni strani tisti, ki seveda prisegajo na demokracijo, parlamentarizem, samostojno Slovenijo, domoljubje, na drugi strani pa tisti, ki imajo še vedno v srcu socializem, samoupravljanje in pa seveda jugoslovansko državo. Tukaj smo. No, tole je eden od akterjev, ki se pogostokrat omenja pri nastajanju Demosa. Jože Smole, Božiček, popularno imenovani. To je zelo paradoksalno, kako so tega Božička mediji naredili kot nekega dobrega možička, ki je prinesel neko darilo v obliki tega, da je ljudem uradno po televiziji zaželel praznovanje Božiča. Kako perverzno. Najprej so ljudem po drugi svetovni vojni Božič vzeli, potem ga pa takle Božiček prinese nazaj, češ tukaj imate. In zato jaz vedno, bom rekla, nasprotujem temu, ko recimo nekdanji marksistični zgodovinari govorijo o tem, da se je že v 80-ih letih v Sloveniji dogajala demokratizacija. To ni bila demokratizacija, to je bila samo, temu rečejo sociologi, liberalizacija. Torej partija je mečkam popuščala, in en izraz takšnega popuščanja je bilo ravno to, da smo lahko pravzaprav Božič praznovali. Vse smo ga vsi. No, gledajte, to bi rada rekla zelo na hitro, res hitim skozi tole, da situacija v Sloveniji ni bila podobna Poljski, Madžarski, Češki, v tem smislu, da bi partija dala oblast iz rok z neko okroglo mizo, z nekimi pogovori, s tako imenovano opozicijo. Tega ni bilo pri nas. Bili so sicer neki pogovori, ki jih je vodil Smole, na drugi strani so bili pa Pučnik, Požarnik, Peterle, Rupel in drugi, bom rekla, pogojno opozicije. Ampak ti pogovori, to je bilo mlatenje prazne slame, tako je to definiral Pučnik. To so bili pogovori per se, pogovori zaradi pogovorov, ne zato, da bi partija zdaj se stopila z oblasti. Kakorkoli že mislimo o Bučarju, takrat je figuriral v tistih časih kot alternativec, torej kot nek oporečnik, je tudi zapisal, da partija nikoli ni imela v mislih sestopa z oblasti v resnici in predajo oblasti v roke nekomu drugemu. Tega nikoli ni imela v mislih. In to je bila čista iluzija. In to je Pučnik spoznal, ko je potem septembra odločno presekal s temi brezplodnimi pogovori in rekel, zdaj gremo pa mi na svoje. In so se dobili v kuhinji Omana. Jaz sicer nimam tega posnetka iz kuhinje, tole so posnetki iz Šiške, iz Strnenove ulice 8, kjer so se v kleti sestajali demosovci, ampak prvi sestanek znani je bil v kuhinji v Zmincu pri Škofji Loki in tam so rekli, bomo naredili svojo povezavo, demos. Sestajali so se potem 2 meseca in verjetno bo gospa več vedela o tem povedati, bili zelo različni v teh svojih težnjah. Ampak kot sem že prej dejala, bili so pa toliko, zmogli so toliko ene politične pameti, razuma, premisleka, treznega na čelu s Pučnikom, da so potem prišli do sporazuma o združitvi v Demos in tega se bomo jutri spominjali, torej tega 4. decembra 1989. Jaz sem pri svojem delu naletela na različne datume, kdaj je bil Demos sploh ustanovljen. Ampak na temelju vseh teh, bom rekla, proučevanj, pravim, da je bil sporazum sklenjen 27. novembra, podpisan 4. decembra, potem pa 10. decembra v Društvu slovenskih pisateljev obelodanjen. Torej,
predstavljen javnosti. To je tisti znana tiskovka, ko je Pučnik rekel, da želijo prevzeti odgovornost za slovensko državo. In so se novinarji v prvih vrstah režali in hahljali in dregali, češlega, ta je zmešan. In tak odnos medijev do Demosa, do Pučnika je bil kasneje vse skozi. Ne bom zdaj govorila o predsedniški kampanji ali pa o volilni kampanji Demosa, ampak Demos je imel izrazito, torej druga stran je imela izrazito prednost. Demos je imel v medijih zelo slab položaj, zelo slab. No, takole so se slikali ti glavni, ki jih je prej Alenka naštela, podpisniki. Zdaj jaz bi tukaj rada še na nekaj upozorila. Ko sem jaz pisala tole knjigo pred par leti, še ni bilo znanega gradiva Udbe ali SDV, ki je zdaj v arhivu, pa še zdaj ni v celoti v arhivu. Hočem vam to povedati, da med temi ljudmi, ki so bili v Demosu, je bilo tudi mnogo tako imenovanih vrinjancev. Ne smemo si delati iluzij, da vsi, ki so bili v Demosu, so bili pa zdaj za Demos. Tako pač je. Meni je recimo gospod Gros, ki je vodil Slovensko obrtniško stranko, ki je bila pač v Demosu, pripovedoval, da so ugotavljali, da nekje od 700 članov njihove stranke jih je tretjina, najmanj tretjina udbovcev. Ampak to poglavje Demosa je enostavno zaenkrat še popolnoma neraziskano. Neraziskano zato, ker ni gradiva. Ni gradiva. Mi nimamo dosjejev, tako kot jih imajo v Nemčiji, pa na Poljskem, pa na Češkem, da bi vedeli, pa bi rekli, ta pa ta je bil vrinjenec. Tukaj sem zdaj navezala, Alenka, pa bom končala s tem. Ko smo se pripravljali na tale večer, mi je rekla Alenka, kaj je o ženskah v Demosu. Ženske so bile pomemben element v Demosu, tako kot so povsod pomemben element. Pred žensk pač nič ne gre naprej. Ampak, glejte, tista ženska, ki je bila usodna ženska v Demosu, veste, o kom govorim? O gospe Hribarjevi, ki je vplivala na mnoge odločitve Demosa. Tudi na tisto, da se recimo Jože Pučnik ni odločil za to, da bi prevzel vlado, ker sta zakonca Hribar ga prepričevala, da je pač preslabega zdravja in tako naprej. To so tiste odločitve, ko se človek vpraša, poslušaj, kaj pa zdaj tukaj zadaj? In še mnoge take odločitve. Tudi pri razpadu Demosa, pri tem, da je prekmalu odšel z oblasti. To je bila taka usodna ženska Demosa. Pa takih usodnih žensk, verjetno, da je bilo še nekaj. Mogoče niso bile tako v ospredju. Bi pa rada izpostavila tudi gospo dr. Katjo Boh, ki je bila ministrica v prvi Demosovi vladi. Tudi o njej pravzaprav nič ne vemo, pa je bila Demosova ministrica. Žal že pokojna. Tako da, gledajte, tukaj je treba še veliko stvari osvetliti. Jaz ne vem, če bo kdo pač zdaj pisal na novo o Demosu. Imam zelo slabe slutnje, ampak če bo, verjetno bi morali biti to diplomske naloge, magistrske naloge, ta lokalni nivo Demosa, to bi moralo biti absolutno obdelano. In potem se bo lahko knjiga o Demosu napisala na novo in jaz se tega že zdaj zelo vesela, da ste se odzvala našemu povabilu. Dobrodošla med nami. Demos je bil pomemben, kot je povedala Andreja, zato da danes imamo samostojno Slovenijo, vendar je bila pot do tega dolga. Zato predlagam, da morda najprej na kratko se predstavite, poveste, kako ste vi doživljala čase v bivšem totalitarnem sistemu, kaj se je dogajalo, bila ste odvetnica, najbrž ni bilo lahko, sploh če je človek družbeno kaj kritičen, tako da, izvolite. Lepa hvala. Malo bliže morate. Tudi sama sem vesela, da sem se znašla med vami. Nisem sicer v vaši stranki, vendarle že najmanj 1 desetletje ali pa več volim vaše poslance in se pridružujem vsem vašemu programu. Še preden bi odgovorila
na vprašanje gospe voditeljice bi se dotaknila nekaterih stvari, ki jih je danes iznesla dr. Valičeva. Gre za demos na lokalni ravni, kot je rekla, oziroma za dokumentacijo tega združenja. Moram povedati, da v Novi Gorici so se pisali zapisniki, obstaja arhiv in prav v tem času, odkar sem bila povabljena na to srečanje, sem se že dogovorila, da pridem do teh listin oziroma da vpogleda v te listine. Morda gre zasluga za to predsedniku Demosa, ki je bil odvetnik, ki je bil pismen in ki se tudi ni, po moje, ničesar bal. On je namreč izstopil iz partije, pokazal mi je izjavo koncem leta 1989. In mi takrat pravzaprav on osvetlil pobliže, kaj se dogaja, da je vstopil v kmečko zvezo in kaki načrti so pravzaprav s kmečko zvezo oziroma z združevanjem strank. Ne bom rekla, da me je on navdušil za to, ker v meni so bila ta pričakovanja in te želje že bistveno prej, ker sem pač v prejšnjem sistemu doživela toliko hudih stvari, da sem samo čakala na neke spremembe, v katere se tudi sama vključim. Tako da, glejte, za dokumentacijo se obvežem jaz poskrbeti nekaj k temu doprinesti. Kje se nahaja zaenkrat, seveda, pa še ne vem. No, morala bi se predstaviti najprej. Iz vabila ste sicer razbrali nekaj podatkov, sicer pa sem doma iz Doblarja, če veste, kje je to. To je v Kanalski, v občini Kanal ob Soči. Študirala sem pravo in zadnjih 35 let pred upokojitvijo, upokojila sem se pa pred 2 letoma, sem opravljala odvetniški poklic. Tako kot večina drugih ljudi v prejšnjem sistemu, se s politiko prej nisem ukvarjala, ni me zanimala, oziroma tudi nisem stvari spremljala, ker je bilo pravzaprav nesmiselno spremljati, saj se ni ničesar dogajalo. Eni in isti funkcionarji so samo kolobarili in je bilo pa vseeno, na katerem mestu je to bil. Pa še cenzura je bila taka, da se niso pridobile realne informacije in bi bilo nesmiselno se pravzaprav s tem ukvarjati. Je pa nekaj res, da so mi nekatere izkušnje iz totalitarnega sistema ostale in so globoko pognale strah v moje kosti. Tega strahu vam povem, da se še danes nisem znebila. Še pred nekaj leti, ko je bil naš sin pred tem, da opravlja pravosodni izpit, oziroma zdaj se reče državni izpit, sem ugotovila, da je v komisiji Zvonko Fišer. Pri sebi sem, bom rekla, vedela, on izpita pri njem ne bo nikoli naredil. In ne vem, po kakem naključju ta član komisije je izginil iz tega sestava in so se stvari v redu končale.
namreč poudariti, da tovariš, bom rekla, Zvonko Fišer me je kazensko preganjal še v Novi Sloveniji. In to zato, ker naj bi nekemu novinarju, gospodu Piščaku, bom povedala, posredovala podatke iz kazenskih spisov. Osebno je začel kazenski postopek zoper mene, spisa o tem ni, je poniknil, on sam je pa tudi tega ni nadaljeval. Tako da danes sva v takih odnosih, čeprav oba iz Nove Gorice, da me ne pozna, ne pozdravi, iz njega tudi ne bom. Mi tudi ne. Če tudi sva se leta in leta srečevala nasproti v sodnih dvoranah, on kot zastopnik obtožbe je seveda kot zagovornica. No, strah, a veste, ki se je začel rojevati v meni, izvira iz otroštva. Iz otroških let. Oče me je neštetokrat opozarjal, tega ne smeš nikomur povedati. Umakni se, ker prihajajo. Miličniki so namreč tedensko imeli obhod, se zaustavljali pri nas, poizvedovali, ker naša hiša, rojstna hiša na Doblerju, se je nahajala v, ne bom rekla, v bližini italijansko-jugoslovansko-italijanske meje in takrat je prečkalo pač ilegalno to mejo veliko ljudi, veliko je bilo tam ustreljenih. Da je bil v njem ta strah, ki ga je prenašal na nas otroke, je razumljivo, glede na to, kaj je doživljal med vojno in potem predvsem pa po vojni. Eto, podrobnosti se seveda kar niti ni, čas za to niti ni primerno, da bi se danes spuščala. Sama pa sem začela doživljati na sebi totalitarni sistem že v gimnaziji. Prvič zavrnitev štipendije za študij prava. To je bil nevaren političen študij, je obstajala, ne vem, bojazen, nevarnost, kaj bom počela, s čim se bom ukvarjala, ne vem, kaj so imeli v glavah. V glavnem na območju občin Nove Gorice, Ajdovščine, Idrije, Tolmina je bilo razpisanih 9 štipendij. Na vse razpise sem se prijavila. Štipendije nisem prijela, tudi odgovorov ne, razen enega, ker je dobesedno pisalo, zaradi političnega zadržanja ne dajete garancije za uspešno upravljanje službe v javni upravi. To meni, sem bila stara takrat 18 let in ki nisem ničesar drugega hudega naredila kot to, da sem izhajala iz zbirne družine. To je bilo vse. To je bil razlog. S tem so tudi utemeljevali domači CK pri občinskem ljudskem odboru je tudi utemeljeval zabranitev. Vse zabrne so napisali zraven svičnikov. No, in glede na tako finančno situacijo, za mano sta študirali še 2 sestri iz hribovske kmetije, pravzaprav. Sem šla v Nemčijo, delati v tovarno za nekaj mesecev, si zaslužila kar lep denar, se vrnila v Ljubljano in zanimivo, sekretariat za pravosodje, takrat si tako ministrstvo imenovalo, imelo na razpolago polno štipendij za študij prava in so me bili veseli, da sem se oglasila, mi dali štipendijo za cel študij, s tem, da sem se obvezala potem
pri njih toliko let, 5 let delati na okrožnem sodišču v Novi Gorici. Tu si pa takoj učila domača udba. Torej, v domačem kraju ni nihče prerok, to je nekaj povezujem s tem. Ljubljani se za to niso zanimali, so mi štipendijo dodelili, študirala sem redno in vsa leta štipendijo prijemala. Vendarle sem se potem morala zaposliti, ne morala, sem si tudi želela, na okrožnem sodišču v Novi Gorici. Udba pa me nekajkrat na leto vabila na razgovor z vabilom v obliki dopisnice in tam, ker piše zaradi, ne, zadevo, razgovora. Kakega razgovora sem potem videla, ne. Kakega razgovora. Zasliševal me je Stane Tonkli, udbovec, in Ciril Bavčar. Ona dva sta imela z mano te banalne razgovore, bom rekla. No in nadaljni, glejte, hud poseg v moje človekove pravice pa je bil potem, ko sem se zaposlila na sodišču. Sodišče je bilo novo, imelo je na razpolago neke prazne prostore in so mi ponudili, če hočem jaz tam bivati. Seveda sem sprejela, ker nisem imela kje biti. In v ta prostor je udbovec Janez Petrovčič, ki še vedno živi v Novi Gorici in je bil sodnik združenega dela, namestil prisluškovalne naprave. Jaz sem to zvedla šele čez 10 let, potem, ko mi je neki drugi udbovec, ki tudi še živi in mu je ime Simon Vičič v Novi Gorici, ko je bil v neki osebni stiski in naj bi mu je pričakoval neko pomoč od mene, zaupal do takih podrobnosti ta prisluškovanja, da so se resnično, da sem prepričana, da so se resnično izvrševala. No, potem pa naslednja leta, predvsem v času, po sodišču sem bila na občini, potem v Salonitu Anhovo, to vse pred advokaturo, imam dolgo dobo, delovno dobo. V naslednjih letih me je pa nadzoroval udbovec Danilo Zoran. Do tega podatka pa sem prišla v arhivu Republike Slovenije, seveda preden so arhiv zaprli, ne? Ker če bi šla zatem, bi bilo polovico tistega teksta verjetno prečrtanega. Ker je bilo polno nekih takih tako zvanih osebnih, intimnih stvari, ene same laži, izmišljotine, neresnica, to ni za verjeti. Jaz od tistega dne, ko sem dvignila ta dosje tu na arhivu v Ljubljani, nisem vedela, da imam tudi edina in ta glavna, da imam zasluge za gradnjo novogoriške cerkve. Jaz sem se nekajkrat že na glas smejala temu. Namreč na občini sem bila na takem mestu premoženjsko-pravne službe, ker sem imela vpogled nad parcelami in kaj naj bi jaz vse, glejte, počela. Pa to ni za verjeti. Vsakrat, ko se na to spomnim, se kar na glas smejam, vam povem. No, vidite, to je bilo v sistemu, v prejšnjem režimu in kako s tako visoko stopnjo prizadetosti se ne bi takoj opredelila potem za nov sistem, večstrankarske volitve,
zato da smemo spregovoriti, da se nehamo bati, čeprav bati se, kot sem že prej povedala, niti danes nisem nehala. No, morda bi bilo tudi zanimivo, bom samo navrgla, da ne bom predolga s tem, da vas ne vem, dolgo časim. Zelo zanimiva ste. Bom povedala, da tudi v novem, odkar imamo novo državo in smo osamosvojeni, sem kar 3 hude udarce doživela. Ne bom o postopkih govorila, ker bi bilo to so mape, preobširno. Kandidirala sem namreč že leta 1991 za predsednico okrožnega sodišča v Novi Gorici. Za manj. Dajte. Potem 93. leta za predsednico skupščine občine, takrat je bila še ne, Nova Gorica. Takrat sem skoraj da, to je bil velik dosežek, meni veliko zadoščenje, skoraj da premagala z SDP-ja, z komunističnega kandidata. 3 glasovi so bili razlike. Že to mi je bilo dovolj, ker potem on je odstopil, nobeden ni dobil, ampak sem ga vse podrla. Tako da so se volitve morale ponoviti. Potem sem kandidirala 94. leta za notarko. In takrat je bila ministrica Zupančičeva, če se spomnite. In je izmed 6 kandidatov izbrala za novogoriško notarko svojo sestrično Evo Lučovnik. Postopek tega imenovanja pa je vodil njen mož, Igor Lučovnik, ki je bil takrat sekretar na ministrstvu. No, in na ministrstvu so pojasnili to situacijo, to žlahto, da to ni prepovedano. Če ni prepovedano, je dovoljeno in gospa je bila notarka 15 let, dokler, ne vem, približno, dokler se ni, iz strahu, da bo doživela kaj hudega, se ni upokojila, še zelo mlada, mislim, za upokojitev, ker je celo hranilnico, ne vem, če ste kdaj slišali za njo, Soča Nova Gorica, ki je pogubila veliko ljudi, pisala pogodbe, ki so se izkazali za nične. Za nične. V sodnih postopkih so se izkazali. In ko je nekaj takih sod padlo, tudi jaz sem imela par teh postopkov in sem tudi na veliko okol govorila, sem poskrbela, da se je izvedlo, naenkrat, da gre v penzijo. Dobro. Utemeljitev, da je ministrica zbrala njo, pisna utemeljitev, imamo odločbo sabo, pa je, imamo v navednicah, citiram, da ima dobre sposobnosti ustmenega in pismenega izražanja ter komuniciranja s strankami. Torej najprej slovenščina, ne, pismenega, ustmenega. Pustimo najprej to in potem se to je osnova, gledajte, komuniciranje s strankami. To je abeceda, ne, to je abeceda. Za notarja, za odvetnika, ma ne vem, in še za marsikoga. No, to bi imela, sem že tako bila, se bojim predolga. Ni hudega, je zelo zanimivo poslušati.
No, potem pa pridemo do odločitve oziroma do kandidature vaše, da na prvih demokratičnih volitvah kandidirate za poslanko. Mogoče najprej, kako ste se znašli ali pa so vas našli krščanski demokrati, kako je potekala kampanja, verjetno precej drugače kot danes. Ja, no sem že prej omenjala, da nagovoril, navednicah, me je odvetnik Tomaž Marušič, ki je bil potem predsednik Demosa, ki je postal tudi predsednik občine, zatem minister za pravosodje, ampak žal, gledajte, sem povedala, izstopil iz partije 89. In spet, gospa dr. Valičeva je prej omenjala urinjence. Čim je on te funkcije odrajtal, so bile mimo, je bil spet tam, ker je bil 89 leta. To sem povedala vse. Se je že umrl in zanimivo sem sledila na njegovih govorih, ne njegovih, njemu namenjenih, po smrti, napisanih, ustno izrečenih, ni bil omenjen Demos. Ni bil nič političnega, ničesar. On se je čisto, to je verjetno po želji, sem zvedla svojcev, ja, češ naj se ne omenja njegovo politično delovanje. No, ko je prišlo do tega, ste rekla, da sem kandidirala oziroma da sem prišla do krščanskih demokratov. Torej, jaz sem se seveda edino izmed strank, že zaradi naziva, to je bil začetek, to so bili začetki, sem pač bila prepričana, da spadam tja in sem že na prvem ustanovnem zboru, ki je bil 12. januarja 90, sem vstopila v stranko. Kmalu so začele priprave, iskanje kandidatov za volitve. Nas je bilo sorazmerno malo. Poznali smo se vsi med sabo in je pač odbor krščanskih demokratov prišel do zaključka, da se mene kot prvo da na listo, ker sem bila zaradi svojega poklica oziroma opravljanja dela široko poznana, najbolj znana, in to na območju 4 občin, ker volilna enota je obsegala 4 občine. Dotlej sem imela namreč 25 let delovne dobe in delala v pravosodju, v upravi, gospodarstvu, advokaturi in tako naprej. No, vse to seveda ob skrbnem varstvu Udbe. Sicer, da se malo pošalim, po udbovskih oznakah sem spadala tudi v kategorijo A-kadar, kar pomeni, da sem sodila na prvo mesto na listi. No, jaz ta predlog sem seveda sprejela, dala sem se na razpolago, kljub obveznostim, ki sem jih imela, pisarna mi je ostala odprta, družino, kaj bo z njo, in predvolilna kampanja je bila skromna, nikakršna pravzaprav, skoraj da brez oglaševanj, nastopov, plakatov. Če izvzamem objavo moje fotografije v Primorskih novicah in 2 predstavitvah na TV in na radio, to je bilo vse. In na ene shode se spomnim, na par shodov smo šli, vse to seveda je bilo na naše stroške. Vladala je pa precejšnja zmeda, to je nastajalo naenkrat brez izkušenj, smo bili neorganizirani, nerodni in še ne vem kaj vse, ampak upoštevaje vse to,
smo pravzaprav stvar zelo, volitve mislim, zelo uspešno izvedli. V Novi Gorici, ki je rdeče mesto, smo prejeli 13 nekaj procentov. In tudi sama sem prejela veliko število, visoko število preferenčnih glasov. Tako da bila sem izvoljena v družbeno-politični zbor, republiške skupščine in sem vstopila v te dvorane pravzaprav brez strahu, ob vedenju, da pravzaprav polovica novo izvoljenih poslancev je v podobni situaciji kot jaz, brez izkušenj. No, izkušeni, stari politike, Ala Potrč in tako naprej, ki so odvečno bili tam, so se nam posmehovali, ma kako, tudi druge bi lahko tudi naštevali, tudi gospo, ki je prva izustila besedi preštevanje kosti, to je bila Lavtižarjeva, ona je redno poskrbela, da se je vsaka napaka, pravzaprav vsak spodrsljaj na veliko prikazal, napihnil in smehom so to potem pokrili. Zdaj, kako je potekalo delo? Mi smo imeli poslanski klub in smo se pravzaprav gradivo, ki smo ga prijeli za seje, smo obravnavali v tem klubu kako uro pred sejo. In to, no, klub je imel seveda že svoja stališča, svoje mnenje, treba je poudariti, da mi smo bili pozicija, da smo pravzaprav podpirali predloge vlade, vendarle bi bilo treba kaj več tudi odgovarjati opoziciji, ker opozicija je pa divjala, ne. To so govorance bile tudi ure in ure in samo na Balažica, če se spomnim. Mislim, da je govoril takrat pred osamosvojitvijo 1-2 uri. Strašno dolgo. Se ga seveda lahko poišče in dobi. No, in sem imela veliko težav tudi s sodiščem, obravnave so mi tekle naprej in sodniški zbor v Novi Gorici, imam tudi en pisni dokument, mi je sporočil, naj uskladim delo v skupščinah, ker sem bila tudi v novogoriški skupščini, v skupščinah s svojim osnovnim poklicem, tako so me poučili. Tako je bilo in je šlo vse. To, morda. Če ne bova pa še kaj, ne? Mogoče greva zdaj na tole odločitev v Poljčah, ne? Vemo, da je Demosova vlada izvedla osamosvojitev, da se je 88,2% ljudi na referendumu odločilo za samostojno Slovenijo, vendar je bila odločitev o tem sprejeta na srečanju Demosovih poslancev, na sestanku Demosovih poslancev v Poljčah. Kako se pa spominjate tistega dne oziroma tistih dogodkov? Ja. Torej, Demosovi poslanci smo se tudi srečevali pred sejami, takrat so bili 3 zbori, ali pa skupščine, če so vsi 3 zbori, če smo enotno zasedali in se velikokrat se je to pokrivalo z sestanki klubov strank in tako naprej. Vendar, sestajali pa smo se v tej spodnji dvorani stavbe parlamenta, bom zdaj rekla,
ali državnega zbora. Državni svet, ali kje? Ja, ker je državni. Tam smo se sestajali in tista dvorana je bila ozvočena. Neštetokrat so na koncu ugotovili, ja, da se po vseh prostorih vse sliši. Glejte, informacije so pretekale z one strani nič, ker so znali, še kako so znali svoja stališča skrivati, varovati, ne vem še kaj ne vse rečem, pri nas pa ne. Mi pa ne, ker človek posebi sodi, nihče ti ne more škodovati, kaj potem če slišijo, kaj če vejo. In torej, pol so s časoma vodstvo Demosa je le prišlo do spoznanja, da ni to najboljše, ne? In da bi se morali kdaj kam umakniti, in to so bile polče. Takrat, ko je šlo za daljše razprave, za bolj odločilne stvari in tako naprej, to se nismo samo enkrat umaknili, tja smo se večkrat, velikokrat se je tudi samo vodstvo stranke in ne vsi poslanci, vendarle takrat, ko je šlo pa za zakon o plebiscitu, smo bili vsi. Cel dan je potekalo to dogovarjanje z opozicijo. In to na način, da večina nas je sedela, smo bili v dvorani, vodstvo, Hribar je bil med temi, ne, vedno, vodstvo pa se umaknilo v posebno sobo in kontaktiralo po telefonu z opozicijo. In so potem nam prinašali napredovanja, rezultate pogajanj in tako naprej. Odprti sta bili pravzaprav samo dve vprašanji, kaj bo pisalo na glasovnici, to, in rok plebiscita. Zdaj ne bom razlagala, zavlačevanje je bilo na drugi strani, nasprotovanja so bila. To je bilo do konca, do zadnjega. In to ni bilo za verjeti tej udeležbi, mislim, da so se ljudje v Sloveniji tako množično udeležili plebiscita. To je bilo po ukazu, jaz drugače ne morem razumeti. 2 dni prej je bilo naročilo, kot so partijske celice še vedno obstajajo. Kot se v Novi Gorici ena skupina ljudi še vedno zbira na določenem mestu, ob določenem času in tako naprej. Nimajo več svojih prostorov, ker so jih dajejo v najem, ogromno stavbo CK-ja, ampak se nekje zbirajo. No in takrat tudi, to je bil ukaz. To je tista enotnost. Enotnost ni bila pristna in mene je groza. Še danes ali včeraj sem pogledala v koledar, pa res v to koledarju piše, da je to tudi dan enotnosti, če je naziv tega praznika. Je! Ampak to ni res. In kdo pravzaprav poudarja to enotnost? Kučan govori neprestano o tej še pred nekaj dnevi, kar naprej o enotnosti. Leva stran govori o enotnosti. Zdaj ne vem, zdaj formalno tudi, samo ni bilo dejanske enotnosti. Torej, tisti dan je bilo grozljivo, ena zbeganost in pravzaprav smo se ukvarjali namesto, da bi se pri sprejemanju zakona, osnutek je bil že sprejet, šlo je za sprejem zakona, oziroma za to, da se da v
na skupščino, mislim, da je datum imel 6.12. Namesto, da bi se človek bi rekel, pogovarjali ali se dogovarjali s kako Južno republiko ali z Beogradom, recimo, ne z našimi ljudmi. Tu so bila pogajanja. Torej, kot sem že rekla, jaz se vsakrat zgrozim, ko se tako poudarjajo te stvari, ki niso resnične, kot niso resnične. In zvečer, vem, da pozno zvečer je bila najavljena neka delegacija iz opozicije, da jo je vodil Ribičič, no, gospa Spomenka je pa pri tem seveda imela in njen gospod Hriber, ne mu rekla jaz glavno besedo. Tako da mi neposredno pri pogajanjih nismo sodelovali, bili smo pa sproti seznanjeni, kaj se dogaja in tudi na koncu sprejeli to odločitev. Tako. Kaj to zveč ne vem, ker nisem bila v tisti skupini. Mogoče še to sicer nisem prej vas, mogoče kako ste vi videla dr. Jožeta Pučnika oziroma kako se ga mogoče spomnite iz teh, ali ste imeli bolj stik s svojim predsednikom, to je bil Peterlene najbrž takrat? Jaz moram reči, da v svoji stranki se nisem najboljše počutila. Od začetka do volitev je bilo sodelovanje, je bila pomoč in tako naprej. Potem pa se je začelo to krhati, zato sem tudi izstopila že v tistem sklicu iz stranke. Novogoriški predsednik je predvsem skrbel zase, kako bo prišel na mesto glavnega tajnika in si pridobil veliko premoženja, ki ga tudi ima. No ima, on je umrl, ampak pa njegovi otroci. On je preskrbel do vnukov toliko premoženja. Se šla preverjati. Takrat, v tistem času? Ja, dokler, no, lih takrat, ne, ampak kasneje. Kontaktiral, mislim, velik prijatelj je bil z Golobičem, kdo je bil Golobič. Kdo pa je bil ta predsednik? Prosim? Kdo pa je bil ta predsednik? Aja, Marušič. Ne, govorim o predsedniku stranke, ne Demosa. Marušič je bil Demosa, Stanič, Eti Stanič. Aja, Eda Stanič. Ja. No, upošteval ni nikakršnega predloga, poslušali smo njegove ex-katedre, govoril, monologe in tako naprej, tako da sem jaz v tam stvari. In se mi je zdelo, da je najbolj po programu sorodna stranka, Slovenska ljudska stranka, zato sem, torej potem se, bom rekla, družila nekaj več, kaj razveč s tem, z njimi. Smo že itak prej enako glasovali, Slovensko ljudsko stranko smo se lepo ujemali in razumeli v tistem času. Kaj je vse kasneje nastalo in združitve in tako naprej so pa drugi zgodbe. Ja, mogoče še kot članica parlamenta oziroma skupščine ste bila v katerih odborih oziroma katero področje je bilo bolj vaše? Kakšne, mogoče tudi, če se kakšnega spominjate, kakšne posebne odločitve, razprave, s čimer ste se mogoče še posebej ukvarjali? Ja, bila sem članica zakonodajno-pravne komisije, ki jo vodil Anton Tomažič. No, tam se ve, tam so se vsi zakoni pač grejo, preden grejo parlamentsko sto. No, tam sem delovala tudi v preiskovalni komisiji v zvezi z afero Hit, ker tam je bilo tudi, torej bil velik bum, ker so si levi politiki polnili žepe.
kaj se še reče? A ja, no, posebej mi je ostal mogoče zakon o denacionalizaciji v spominu, ker je bilo potem toliko prahu in je še vedno okoli tega zakona, ker še niso realizirani vsi postopki. No, takrat je ta sprejem zakona predlagal minister Pirnat je bil in je bil dobesedno izžvižgan, takrat, prosim, je bilo tako, izžvižgan z leve strani. In ko smo glasovali o zakonu, je celotna leva stran ustala hkrati in odšla. V dvorani je ostal samo Pahor. Zakaj, ne vem. Samo Pahor. No, odšli so pa tudi tisti, se ve, ki so prvi dobili to denacionalizirano premoženje nazaj. Z leve strani, seveda si govorim o levi strani. Tako da... Naprimer, Lavtižarjeva pa Smole. Ja, jaz sem veliko imen tle iznesla, da me ne bo kdo tožil, ampak se kaj... Ja, se ne bojim, res se ne bojim. Ker za tem stojim in je tako. Zdaj pa preden bi dala besedo o publiki, mogoče vsem še rečeva nekaj o ženskah. Žensk veliko najbrž ni bilo, ampak me zanima, kako, če ste sodelovali ve in potem morda tudi z opozicijo. Jaz sem bila 10 let poslanka, pa smo zelo slabo z levimi strankami sodelovali, oziroma nismo, ne, tudi pri kakšnih temah, ki bi morda lahko, ne. Ker enostavno so se programi preveč razlikovali in tudi vse, kar veš o teh ljudeh, potem ne moreš kar mimo tega. Zdaj imamo v mislih, ko se me to vprašali, gospod Lokarjevo, torej to se nismo nikoli pogledali. Tako. Ne ona mene, ne jaz nje. Ja. No, z ostalimi pa tudi podobno v opoziciji. V Demosovi, v našem zboru, mislim, družbeno-političnem, smo bili samo 4 ženske. Torej niso nas kaj pa porajtali moški, tako bom rekla. Že je samo en sam tu, ne, če se ne motim. Ja. A pa tudi, če bi bilo, pardon. Pa tudi, če bi jih bilo več, bi enako povedala. Niso, tako da sodelovanja med nami ni bilo nikakršnega, pa tudi zaupanja, bom rekla, strani drugih ni bilo do nas. Tako da tu ne slabo nič. Se ni nič spremenilo. Dobro, zdaj pa jaz predlagam, da mogoče zastavite kakšno vprašanje, gospe Nadi, prav velikrat jo, torej prvič jo imamo takole v naši sredi, in predlagam, da izkoristite to priložnost za kakšno vprašanje. Želi kdo kaj vprašati? Andreja ima sigurno kaj. Ja, jaz sem zelo vesela, no, te pripovedi in napovedi gospe Nade, da bodo zbrali gradivo na lokalnem nivoju. To se mi zdi izjemno pomembno. No. Še enkrat poudarjam, ko sem jaz pisala to knjigo, enostavno po zakonu o arhivih pač stranke niso dolžne predajati svojega gradiva v arhiv. In recimo jaz sem tukaj v kleti brskala, potem nekaj sem tako čisto po naključju dobila, ni pa, bi rekla, nekega predpisa, pa mislim, da bi moral biti, no, ker je to zelo pomemben del slovenske zgodovine, zelo pomemben del. To, no, pa, ne vem, pomembno se mi zdi res, da ste z tega ženskega stališča predstavili zadeve, bom rekla, ne. Očitno, ne vem, se zdi nekako še vedno politika v Sloveniji pred 25 leti tudi danes bolj moška zadeva. Jaz mislim, da zdaj manj, bistveno manj, ker so nastopi žensk v parlamentu pogosti.
Pa kvote samo. Prosim? Kvote Ja. samo, to je tisto, se drugač ne bi dali. Ja, ker takrat pa, gledajte, vodja poslanskega kluba je bil nekako zadolžen, da on poroča, da on pove, da predstavi stališče, da iznaša predloge in konc. To ni bilo govora. Ja, tudi drugi niso dost nastopali, ne. Če nas je bilo 11 iz vrst krščanskih demokratov. Mene zanima vloga Kučana, kako se ga vi spominjate. Mi, če danes gledamo nazaj ta zbor, je zmeraj sedel v prvi vrsti, kadar je bil prisoten. Kako je on sodeloval z vami? Konkretno z opozicijo, a se je izmikal ali je pretvarjal, da se je nagovoril, kako je bila njegova vloga, ko ste vi bila? Kučan bi me moral pozdravljati, ker sem njegova kolegica iz letnika. Veste, njegova kolegica. Samo jaz na predavanji ga nisem prav nikoli videla. Zdaj, ne zdaj. No, videvala pa sem ga, Majhen je bil za vas, da ga vidim. Videvala sem ga, mi smo imeli v zbornični dvorani na univerzi predavanja, po tistem hodniku, tam je bila v enem vogalu neka majhna sobica, dovolj velika, ne. In na vratih je bil naštetokrat tam. Ne vem, kaj je počel. Vratar je bil. Pogovarjal, ali koga snupil, ne vem. No, zdaj to v prvi vrsti. Torej on, ja. Težko bi zdaj, jaz si svoj mislim, njegov značaj. Najmanj, kar je, bi moral pokazati, da je predsednik vseh, ne, pa vse pogledati, pa pozdraviti. Vse se ozreti tudi na desno, pa pogledati, ne pa v tla in nekaj momljati. Še kakšno vprašanje? Ne, smo vse povedali, veliko vsega ne. Pa bi pa jaz prosila še za en glasbeni predah našo Martino. Povsod, kjer mi seže pogled, lepota zasanjana, kje najti še lepši je svet, kje lepše je kot doma, se s hribov daljave zazrem, pregriču dolin gora, v daljavi še modro morje uzrem, kje lepše je kot doma. Slovenija, odkot lepote tvoje, pozdravljamo te iz srca in srečni tu smo doma. Slovenija, naj tebi pisem poje, ne išči sreče drugod kot le doma. Povej še, oblaček ti bil, obhodil živosti svet, je lepša dežela še kje, kot naša, kjer sem doma. Je vetrič veselo zapel, poletel je prek sveta, in takih lepot ni našel nikjer, kot tule, kjer sem doma. Slovenija, odkot lepote tvoje, pozdravljamo te iz srca in srečni tu smo doma. Slovenija,
skromno pozornostjo, eno rožco, najprej naši Andreji, predvsem pa gospe Nadi, da je bila danes z nami in delila z nami svoje spomine. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Torej, hvala lepa tudi vam, da ste prišli na tale klubski večer. Mislim, da smo preživeli en tak prijeten večer, da so se odprla vprašanja, zanimanje za Demos, da boste prebrali knjigo, če še niste. Lahko upte, ja, tamle zadaj so na voljo knjige. Pa da bomo vsi skupaj še naprej skrbeli za to, da živi ta slovenska pomlad, oziroma najprej moramo mi poznati stvari, da jih potem lahko širimo tudi naprej. Tako da nam želim vsem veliko vedoželjnosti in da si bomo radi utrgali tudi kakšen trenutek, da bomo spoznavali to našo zgodovino, to mlajšo. Lep večer vam še želim.